Sem Rajko Repin, igram za nogometni klub Celje. Nogomet igram že od mojega 6. leta. Začel sem pri nogometni klub na skladu iz Rogatca. Najbolj na dušu me oče pa prijatelj. Stanci igram ofenzivnega veznega, moja prednost pa je, da vsak od tih žogo to ni razbiti. Moje goli so zasluga dobrih soigralcev, Kosta Milec, pa Rene Kepin, pa Dejan Lazarević. Največji uspeh je bil vrstiti na evropsko prvenstvo, pa v svijetu manijskega pokala. Nosim številko 55, tudi se zbral stavno zaradi tega, ker v šolje ni valno, mi petka ni bila pri srca, pa tudi se tu zbral, lahko sem kar pet pomer. Let se vidim v enih najboljših lig v Evropi.